Da so življenjske razmere za mlade odrasle danes negotove, se zavedajo že osnovnošolci. Kakšna prihodnost nas čaka, ne ve nihče. Lahko pa si zastavimo lastno vizijo in cilje ter naredimo vse, kar je v naši moči, da zastavljeno tudi uresničimo. Prav to je bila tema letošnjega otroškega parlamenta v Kranju z naslovom Otroci in načrtovanje prihodnosti, kjer so osnovnošolci odkrivali, česa si želijo in kako to doseči. Zamisel o otroškem parlamentu se je rodila v 90-ih letih, predvsem z namenom Šole za demokracijo. Tako so mladi parlamentarci prvič zasedali leta 1989. Otroci so s svojim parlamentom pomemben člen participacije mladih, saj s svojim glasom razvijajo aktivno in demokratično državljanstvo, dobro okolje do so ljudi in narave, komunikacijske spretnosti in kulturne vrednote. Tu se otroci prvič srečajo z svojimi sovrstniki, vendar morajo upoštevati tudi to, da imajo oni mogoče tudi kakšna nasprotujoča stališča, da se je potrebno v tem tudi usklajati. Skratka, to je demokratiziranje, pa ni politiziranje, da ne bi narobe razumeli. Preprosto gre za ta čist elementarni pristop, tako kot se tudi v družini. O določenih stvarih moramo pogovoriti. Enako je tudi na parlamentu. In potem seveda z večinskim predlogom se potem sprejeme tisto, kar je večina tudi potrdila. Letošnji že 27. otroški parlament je potekal 22. marca v sejni dvorani v mestni občini Kranj. Mladi iz treh kranjskih osnovnih šol so oblikovali tri delovne skupine. Osnovna šola Stražišče se je ukvarjala z odgovornostjo posameznika kot ustvarjalcem lastne prihodnosti. Osnovna šola Oreha Kranj je na delavnici razpravljala o tem, kaj želijo mladi početi v prihodnosti in kaj jih pri tem ovira. Šolarji osnovne šole Davorina Jenka iz Cerkelj pa so razpravljali o finančni pismenosti. Te delavnice potekajo v ločenih prostorih, da se lahko lažje pogovarjajo. Tudi v finančni pismenosti, ne, ker to že postaja mogoče problem, ta naša funkcionalna pismenost v Sloveniji, že opažamo, da povzroča določene težave. V ostalih dveh skupinah pa seveda o specifičnosti, kako sebe vidimo v teh procesih in pa kaj preprosto narediti, kaj lahko jaz sam naredim kot učenec, kot s pomočjo staršev. Zato, da bom se pravilneje odločil ali pa da bo moja prihodnost takšna, da bom potem kasneje tudi srečen. Mladi odrasli so v precej drugačni situaciji, kot so bili njihovi starši ali stari starši. Procesi modernizacije, globalizacije in individualizacije vplivajo na drugačno prihodnost, predvsem pa so se reorganizirale razmere na trgu delovne sile, tako da jih čakajo drugačne oblike zaposlitev, kot so jih bili vajeni njihovi predniki. In starši mislijo, da vedo, kakšna bo prihodnost njihovih otrok. Ni res. Ne ve se, kakšni bodo. Vemo, da bodo delo potekalo drugače. Službe ne bodo tako, kot so danes. Zanesljivih služb skoraj ne več. In če ste v Bruslu zaposleni, tam bo še nekaj časa dela. Ne? Ampak zdaj, ko gre Angleži ven, pa se tudi kaj lahko poruši. Ne? No, to je to. In ne bomo delali isto delo vse življenje. Če ste danes novinarka, mogoče boste delali na televiziji nekaj čisto drugega čez 4 leta. Ne? Jaz ravno tako. Moja bodočnost je biti enkrat upokojenc. Njihovi starši so namreč začeli delati hitro po šolanju in ostali zvesti enemu delodajalcu tudi 40 let. Trg dela pa mlade danes postavlja v šibek in nezavidljiv položaj. Izpostavljeni so pomankanju zaposlitvenih možnosti, novim zaposlitvenim vzorcem in manj varnim tipom zaposlitev. Nekako recesija je v zatonu, stanje se izboljšuje, čeprav imamo tako različne poglede. A ne? Službe bodo, samo ne take, kot so bile zdaj. A ne? Bolj bojo morali skrbeti za svojo prihodnost aktivno se vključevali, ne tako kot mi imamo, naprimer, dobimo službo in smo celo življenje pri enem delodajalcu, tega ni več. Starši so zato v kočljivi situaciji, kaj svetovati otrokom o prihodnosti, o njej pa je treba govoriti takoj, ko otrok spregovori. Temeljno vprašanje je, kdaj se prihodnost začne.
in ga pogosto starši ravnamo tako, da jim pripovedujemo, da prihodnost bo pa, ko stopi v prvi letnik srednje šole, ko stopi v fakulteto, ko nastopi delo in tako naprej. V resnici je prihodnost čez naslednjih 5 sekund. Pomena zgodnjega načrtovanja prihodnosti se zavedajo tudi osnovnošolci. V plenarnem delu otroškega parlamenta so v delovnih skupinah sodelovali povabljeni gostje, strokovnjaki z različnih področij. Šolski svetovalni delavci pa so lahko pomagali z nasveti in pobudami rešiti ter poiskati možnosti za premagovanje problemov, s katerimi se srečujejo otroci in jih sami ne znajo ali ne zmorejo rešiti. Glede na trenutne precej negotove razmere, ki pestijo mlade, se zato sprašujejo, kaj jih čaka v prihodnje. Nekaj težav je istih. Te se tičejo samopodobe, lastne vrednosti, primernosti, od čisto fizičnih lastnosti do tega, kakšne možnosti imam jaz, ali sem pri čem prikrajšan, ali imam smolo, občutek, ne, da se me smola drži v življenju. Ali znam, recimo klasično vprašanje še vedno, isto kot pred 70 leti, kako dobiti prijatelja, kako ga obdržati, to ni nič drugače. To je še vedno težko, ne? Biti popularen, to je strašna želja, ne? Da bi postali popularni nekje, da bi bili. Gre pa za čisto osnovne človeške potrebe, biti zaželen, ljubljen, občudovan. Po moje, da se z največjimi težavami srečujejo učenci 9. razredov, ko se morajo odločati za nadaljne šolanje, nimajo pa nobene garancije, da bo šola ali pa poklic, ki ga bodo izbrali, naprimer lahko sploh opravljali, ker se prihodnost tako spreminja. Ne? Zato je zelo pomembno, ne, da so učenci pri tem aktivni, samozavestni in da stojijo za temi svojimi željami. No. S kakšnimi težavami s vprašanji se recimo soočaš, ko pomisliš na prihodnost? Ja, v bistvu, kadar pomislim na prihodnost, me ful skrbi, kakšna bo, ker ne vem, mogoče ne dobiš partnerja, otroci, mogoče ni prav službo, kakorkoli. Pač, po eni strani sem zelo navdušena, pa ful me zanima, kakšna bo, po drugi strani se pa tudi malo bojim. Kaj pa si sam želiš v prihodnosti? Sam bi rad postal, pač najprej bom v službo, ki z užitkom delaš, kaj res noče imeti v življenju ene rutine, da te cele dneve sam na petek čakaš. Draž bi pa rad postal nekaj, kaj potujem po svetu, kaj tazga. Novinar mi zelo všeč, ali pa turistični vodič, naprimer, ja. Torej, cilji so nekako začrtani, kaj pa pot do teh ciljev, kakšna je? Ja, truditi se bom mogel, najlahka, nikoli ni lahka pot, ja. Se bom potrudil. Na delavnicah so izpostavili, da si želijo boljši svet, čisto okolje, enakovrednost spolov, da bi se pogovarjali v živo, da bi sprejeli drugačnost. V prihodnosti si želim to, kar si večina drugih ljudi, da ni lakote, da ni vojn in tako naprej. O tem, kakšno prihodnost si želijo, so zapisali. Želimo si družino, redno službo, vsaj toliko dohodkov, da lahko shajaš, da se veseliš vsakega dneva in da ne čakaš samo na petek. Česa si pa najbolj želiš v prihodnosti? Študij, ki sem si ga sama zamislila, pa pač, da si ustvarjam družino, otroke. Ja, najbolj si želim, da bom imel tak poklic, ki ga bom z veseljem opravljal, pa da najdem ljubezen. Ključne izsledke in razmišljanja, ki so jih izluščili na delavnicah, bodo prenesli na 27. nacionalni otroški parlament, ki bo zasedal aprila v Ljubljani. Potem pa za temi stališči, ki jih bomo sprejeli na 27. otroškem parlamentu, če govorimo o nacionalni ravni, obvestimo vlado, ministrstva, predsednika republike, skratka to počne nacionalni odbor za otroške parlamente pri Zvezi prijateljev mladine. Potem imamo seveda tudi formirano otroško vlado, ki je v bistvu zametek kasnejših, resnejših soočanj in v sami demokratizaciji življenja. Ker se o prihodnosti sprašujemo vsi in ne vemo, kaj lahko pričakujemo, kaj nas pravzaprav čaka, kakšno življenje bomo razvili, je pomembno imeti lastno vizijo in cilje. Ja, popotnica mladim predvsem to, da ne čakajo na to, da bo nekdo nekaj za njih naredil, ampak da se po svojih močeh aktivno vključijo v to premišljanje in razmišljanje
Predvsem pa ne obupati, ne? Ne takoj vreči, kot temu rečemo, nekam nekaj v koruzo, ne? Ampak da bi iskali tisti plus v vseh teh prizadevanjih, ki bi lahko kasneje jim pomenil tudi tisto več kot sicer. Vedno je potrebno stremeti k več. Ne? Kakšna je vaša popotnica našim najmlajšim za naprej? Ja, moj nasvet je bil, da si sami oblikujejo svojo prihodnost, imajo to priložnost, zdaj je vse v njihovih rokah. Prepričan sem, da jim bo uspelo, kajti že s tem, da so se odločili sodelovati na parlamentu, v parlamentu, da so se odločili, da bodo razpravljali o svoji prihodnosti, so naredili že prvi zelo pomemben korak. Svetoval sem jim še, naj bodo pogumni, naj si zastavijo visoke cilje in naj si oblikujejo življenje tako, kot si ga sami želijo. Ja, jaz računam, ne, da se bo stanje v Sloveniji izboljšalo in da bodo mladi imeli možnosti za zaposlitev, mogoče ne tako kot mi, ne, da te službe ne bojo več take, kot so bile zdaj, ampak da bojo toliko samozavestni pa toliko odločni, da bodo sami poskrbeli, če ne naprimer v kakšnih organizacijah, pa da sami ustanovijo kakšno podjetje in delujejo potem. Jaz mislim, ko se zavem, da je prihodnost naslednji trenutek, to pomeni, da ne čakam na leta, niti ne čakam na jutri. Če vem, da je moja prihodnost vezana na izobrazbo, potem danes grem in naredim domačo nalogo. Zelo enostavno je. S trdim delom začeti danes, da bo cilj dosežen. Pa naj bo ta cilj čez en dan, en mesec ali eno leto. Zahvaljujemo se vam za zaupanje v imenu delovnega predsedstva in upamo, da bomo uspešno vodili današnji 27. otroški parlament na temo otroci in načrtovanje prihodnosti. Prisrčen pozdrav vsem mladim parlamentarcem, ki se udeležujete tega otroškega parlamenta iz osnovnih šol Kranja, Preddvora, Jezerskega, Cerkelj, Naklega in Šenčurja. Pozdravljamo vse mentorice in mentorje otroških parlamentov, šolskih skupnosti, goste, novinarje, vse, ki ste se odzvali po vabilu. Poseben pozdrav gre našemu gostitelju in pokrovitelju županu mestne občine Kranj, gospodu Boštjanu Trilarju, sodelavkami in sodelavci. Lep pozdrav predsednici Društva prijateljev Mladine Kranj, gospe Jani Kovač, predstavnikom društev, organizacij, ki ste danes z nami.